septembra ob 8. uri v Delavskem domu Hrastnik. Slovenska nota. Novo pevsko tekmovanje v Zasavju. 9 neuveljavljenih pevk se bo med seboj pomerilo o prepevanju slovenskih pesmi. In samo ena zmaga. Nagrada? Avtorska skladba. Večer slovenske glasbe. Večer, na katerem se bomo spraševali, ali so najlepše pesmi res že napisane. Večer, ki ga enostavno ne smete zamuditi. Vabljeni na slovensko noto!